Na spletnem uredništvu Večera smo se danes odločili, da preverimo, kakšno je mnenje Mariborčanov o podražitvi tobačnih izdelkov. Mnenja, verjamem, da so deljena. Kaj smo pa odkrili? Dajmo si pogledati. Zdaj, ko so se cigareti podražili, se je prodaja tudi zmanjšala ali je ostala enaka? To zdaj je enako. Vi kadite? Ja. Pa bodo se zmanjšali? Jaz tako malo kadim. Da se niti finančno še bo zna. Jaz imam škatlo 4 dni. Zdaj, ko so se cigareti podražili, ste se odločili še dalje kaditi ali boste nehali? Kadila bom. Koliko so se recimo vaši podražili? 25 centov. Se vam zdi to normalno, da na račun kadilcev država zdaj si blagajno polni? Največ bi boljše cigarete kot alkohol. Pa me zanima, vas je prizadela kaj ta podražitev cigaret, tobačnih izdelkov? Ne, zato ker sem se samo odločila, da mu kadila in potem tudi pač plačam, ne? Zaenkrat še nič. Tobačne. Še nisem si kupila cigareto, pred prazniki sem si kupila. Bomo manj zelenjave, jedli bo več kadili. Točno to. Aha, se pravi, tak, vse če preračunamo, skadite približno 3 škatlice na 4 dni, rečemo. Se pravi, to je skoraj euro razlike potem. 5 dni, 6 dni od tega, to je približno euro razlike. Ja, ne vem zdaj, koliko so cigareti moje.